Začela je delovati Evropska mejna in obalna straža, ki je bila ustanovljena z namenom boljšega nadzora na zunanjih mejah Evropske unije in za obvarovanje šengenskega območja brez nadzora na notranjih mejah. Njena glavna naloga bo pomagati pri celovitem upravljanju zunanjih meja Evropske unije, nuditi podporo članicam pri soočanju z izzivi, kot so nezakonite migracije in čezmejni kriminal. Uredba, ki je bila sprejeta 14. septembra, med drugim določa, da je mogoče v primeru pritiskov na zunanje meje v države članice začasno napotiti posebne skupine za hitro posredovanje. Države članice pa bodo vanjo prispevale tehnično opremo in osebje, pri čemer bo moralo biti vselej na voljo 1500 varuhov meje.